Pri vsej plastiki, pri vsej industriji, ne, pri vsej potrošniški miselnosti se mi zdi, da recimo keramika vseeno prinaša en tist občutek roke, občutek unikatnosti, tako da ta del bo verjetno preživel, ne. Drugače pa keramika sama in tovarne in proizvajalci niso dobri časi za nje, ne, ravno zaradi kapitalizma in vsega, kar spada zraven, ne. Medtem, ker te stvari recimo, da bojo stvari, ki so unikatne, ne, še vedno našle svoje mesto, ne, pa seveda v umetniškem izrazu, či sigurno, ne, ker je to zelo material, ki daje neskončno možnosti, ne, v bistvu je toliko, da res ni problem se loteti stvari in ji dati popolnoma novo življenje, ne. Raziskovanje recimo na področju keramike, kam naprej, ne, s tem se pa ukvarjajo pravzaprav vsi, ne, predvsem zelo ne zanima, recimo zelo zanima šole in inštitucije in te, ali bojo imeli še kaj zadelati ali ne, ne, v bistvu iščejo nove poti, ne. Tudi mi iščemo nove poti, kaj bo čez 20 let s društvom, ne vem, jaz mislim, da je že zdaj upravilo veliko pionirsko nalogo, to pomeni, da mogoče ne bo na ta način več potrebno, kaj jaz vem. Z veseljem nosim nakit keramičen svojih prijateljc, ne, recimo Darino ogrlico, nosim Violino zapestnico in tako naprej. In z veseljem uporabljamo tudi keramično posodo. Oziroma z leti potem se je izkristaliziralo, da v bistvu najraje pijemo kavo iz skodelic, ki so jih naredili prijatelji, to je prva stvar. Druga stvar, da kamor gremo, ne, gremo na razstave okoli po Evropi, potem gremo na razne velike sejme, ne, in potem posod je zelo praktično, ker si posod kupiš recimo eno skodelico in tista skodelica ima potem recimo tele so od prijateljstv, to je od Vesne Vidrihove, to je od Nike Stupica. In, potem ima vsaka skodelica ima svojo zgodbo, ne. In potem recimo tale je iz Kebenhavna od ene ljubke male keramičarke in se je popolnoma začudila, je rekla, točno to boste vzela, ki ima zeleno piko. Ta je od enih krasnih Čehov, kupila sem jo naredili v Fajenci, ampak vsakokrat seveda prinesem domov skodelico, ki ima zgodbo, ki ima eno zanimivo tehnologijo, predvsem ima pa zelo čiste forme, večinoma imam rada čiste forme, ne, tam, kjer ni česar preveč, ne. Tale je recimo iz Münchna, od enega nemškega keramika, tega imena si pa nisem zapomnila, ne, ampak prekrasna keramika, ne, tanka, zelo zanimiva tehnika.